Otroci, Srečko Kosovel bi danes dopolnil 117 let. Praznujmo z njegovimi pesmicami. Burja. Burja trese našo hruško, vije njene veje. Ah, lepo je biti burja, veje in se smeje. Veje vije, lomi, lomi in se ne upeha. Ali slabo, slabo biti slamnata je streha. Burja strehe vse podere, polja vsa prebega. Če pa jaz lestov prevrnem, se že očka krega. Sultanček na vlaku. Sultanček se pelje. Skozi okno gleda na zelena polja, ki bežijo mimo. Rosne in rjave so oči njegove. A še bolj otožne so oči sosede. Metka si jih briše, ker odhaja sultan. Sultanček od hiše. Naš prašiček. Včeraj smo prašička prali. Eden ulival zalivačo, drugi prav ga je s krtačo. Nekaj časa je poslušno in potrpežljivo krulil, a potem nam je utekel in se na dvorišču ulegel, bolj umazan kakor prej. Sonček Boža. Sonček Boža tačice, naše bele mačice. O, da je lenuška, to pa ni resnica. Ona je predica. Kadar naigra se, za kolovrat sede, zameži in prede.